gledal film Jurski park, kjer je nastopil raptor in se spomnil, vse ga imamo mi tudi. Evo, tale Fordova zverina je visoka, skoraj 1,90 m, 5,4 m je dolg. Pogledaj, gume ima ultraterenske, evo tole grab. Kjer hočeš, spodaj je legirano jeklo za zaščito podvozja. No, sicer pa seveda, štirikolesni pogon, 28 cm oddaljenost od tal, 85 cm je lahko globoka voda, pa še po nej brede. Test, kot vedno, kmal, sam da pridem nazaj v dolino, ker tle na Krvavcu je res lepo.